Dobro večer in lepo pozdravljeni. Zelo smo veseli, da prihaja v našo družbo zmagovalka letošnje Eme in naša predstavnica na Eurosongu Eva Boto. V evrovizijskem duhu bomo tudi nadaljevali oddajo. Vse skrivnosti misije Eurosong nam bo razkril urednik oddaje misije Eurovizija in vsem dobro znani komentator Andrej Hofer. Naša televizija, televizija Maribor, praznuje letos 10 let. O tem, kaj pripravljamo ob tem jubileju, bo govorila naša odgovorna urednica Polona Pivec. Nagradna igra, glasbena skupina Lombardo in še kaj pa ob koncu nocojšnje oddaje. Najprej pa začnimo z Evo Boto in zmagovalno pesmijo letošnje Eme Verjamem. Hrepenim iz klobin čez nebo, rišem sonce preko san lezan, mečem luč v njegove sence, ki slovo jemljajo brez spomina z luknjami ometlami, da oteče pesek časa. Verjamem, da znova ujela se bova in včeraj za zmera se vrne z reko luči. Še pesem, našla si podbo na riče krej. Odlična Eva Boto in Verjamem. Dobro večer, Eva, v naši družbi. Lep pozdrav, dobro večer. Kako si zdaj 10 dni že od te tvoje zmage? Zdaj si najbrž že vse predelala, mnogo že tudi doživela v teh 10 dneh. Kako se počutiš? In... Jaz bom rekla, ful sproščeno zdaj. Malo bolj vse se je nekako sprostilo, umirilo. Nekako zdaj sem šele prišla k sebi, priznam in... Tak fajn občutek, zdaj sem vse skup vse dojela, da se to meni res zgodilo in zdaj pač gremo naprej in nove priprave, novi izzivi in gremo dalje. Kako so zmago sprejeli tvoji sošolci? Glede na to, naši gledalci najbrž že dobro vedo. Vse posod te je polno, vsake revije smo lahko marsikaj prebrali. Stara si komaj 16 let, rosnih 16 let. Mogoče kako so zmago sprejeli v tvoji šoli, tvoji sošolci in prijatelji? Moji sošolci so, mislim, na vse načine zelo smešni, no. In vedno me tako izzivajo pa rečejo, ja, se te lahko dotaknem, pa te stvari, ampak no, dobro, se hecajo. Mislim,
Fajn je, da imam tako podporo od zadi in res njim ful hvaležna, ker vseh strani mi pomagajo. Kakorkoli že, če me ni v šoli, mi priskrbijo razne zapiske in vse to. In taki fajni so, res ne bi mogla želeti boljših. Eva, seveda gre tudi jutri v šolo, danes si bila v šoli, a ne? Ja, tako je. Kako boš uskladila vse svoje obveznosti, glede na to, da si dijakinja drugega letnika gimnazije na Ravnah? Jaz se pravim, no, sej gre to malo sicer zdaj počasneje kot prej, ampak nekako sej, če je organiziran čas, če si organiziraš vse skup, sej gre na nek način, tako da... Malce boš pač stisnila, ne? Ja, nek stisneš zobe, se potrudiš in sej vse pol gre, no, tekoče. So se ti uresničile sanje torej? Ja, mislim, te sanje so pa definitivno postale resničnost in to je pa najboljši občutek v življenju in to mislim, da vsak želi, da se mu uresničijo sanje in meni so se. Te že kaj žgečka pred to veliko prireditvijo, ki te čaka meseca maja? To pa, ja. Res, sploh ni tisto čuti tistega straha, ampak tisto vznemirjenost, kdaj bo to se že vse skup začelo. In res komaj čakam, da bo to in da stopim na tisti velik oder. Kako se pripravljaš, Eva? Kako potekajo tvoje priprave? Ja, zdaj, ko se vse to umirilo, zdaj bomo posneli še komad v angleščini, tako da grem za 3 dni v Srbijo. In potem se bomo pa odločili zdaj, a bo v angleščini, a bo v slovenščini, a bo mešano, nimam pojma. Potem pa valjda scenski nastop in vse ostalo. Priprav bo, naporno bo, ampak trud je pač treba vložiti v to, če si že v tem. Obleko že imaš morda izbrano? Ne, sicer tako je bila na imi ne bo ista, ampak tega pa še ne vem. Tako da, bomo videli. No, kaj več skrivnosti o pripravah nam bo razkril kasneje. Tudi gost, ki je postal tvoj najboljši prijatelj, oziroma bo to še postal, ne, Andrej Hofer. Sta veliko skupaj? Ja, mislim, zdaj, kar je bilo na misiji, smo bili kar veliko skup in zdaj bomo tudi šli naprej in definitivno bo on tisti, ta glavni, ki bo zraven mene in ja, to bo to, no. Nocoj nam boš predstavila še drugo pesem, ki so naši gledalci tudi na Emi lahko slišali v živo. A si sanjal me? Tako je. Eva Boto in A si sanjal me. Eva, izvoli. Hvala. Thank you.
Takole, dragi gledalci, lahko nas tudi pokličete, če imate kakšno vprašanje za našo gostjo. Eva Boto in pa Andrej Hofer, že dober večer, tudi Andrej tebi. Naj pač ponovim naši telefonski številki, sta 02-420-12-44 in pa 02-420-12-50. Izpisali ste se tudi na vaših ekranih. Eva, zdaj smo te videli še v drugi pesmi. Katera ti je bliže, katera je tebi bolj všeč? Meni so bile vse tri najmi res pisane na kožo, no, in bom rekla, da vsaka na svoj način mi je predstavila neko dobro interpretacijo, neko novo interpretacijo, druga čustva in vse to. Teda ne bi mogla zdaj favorizirati, zdaj pa mi je tista najboljša. Res je vsaka na svoj način imela tisti poseben čar in ne vem, no. No, zdaj se nam je pridružil tudi Andrej, Andrej Hofer, znan televizijski obraz. Evin najboljši prijatelj. Ja. Tako je, se sem že povedala. A ste lahko ja, dej, no. Torej, komentator Eurosonga zdaj že kar nekaj let in pa urednik oddaje Misija Evrovizija. Misija Evrovizija in Ema sta se končali. Andrej, si kaj utrujen, si zadovoljen z izidom in z oddajami? Jaz mislim, da smo vsi zdaj zelo prijetno utrujeni, ker je za nami res uspešno izpeljana serija 13 oddaj. Mi smo začeli 2. oktobra. Ja. Neverjetno, ne, kako hitro je ta čas minil. Zdaj smo že pred zadnjim odločilnim korakom, ne, ko gremo na pot v Baku. In Evo zdaj res čaka cel kup še prijetnih obveznosti, ki jih bo treba uskladiti šolskimi, ampak ne vem, je že sama povedala, da igrejo precej na roko, tako da hvala vsem profesorjem. Za vse nas, ki ne vemo, in tako jaz mislim, da je kar večina naših gledalcev, kako potekajo pravzaprav priprave na tako veliko tekmovanje, Andrej, in kaj se tam dogaja 14 dni preden je? Pač mi vidimo tisto, kar vidimo po televiziji. Včasih doreče, ko povemo, da gremo tja za 15 dni, namreč tam bomo od 15. maja do konca maja, da gremo na dopust, ker pač mislijo, da tam, ne vem, uživamo, plavamo in se zabavamo. Sploh ni res. Evrovizija je zelo resen posel. Evrovizija je zelo naporen posel, urniki običajno niso dolgi po 8 ur, se pravi dnevni, ampak se raztegnejo tudi na kakih 10-12 ur, tako da veš približno. Hvala Andrej. Sprejemi so, dve tiskovni konferenci bo Eva imela, na katerih se predstavi celotna ekipa, avtorska kot ona, kot, mislim, da najmlajša udeleženka letošnje Evrovizije, mislim, da ni kdo istih let. Potem so uradna otvoritev pri županu Bakuja, potem je tudi običajno sprejem. Slovenija sicer nima veleposlaništva v Bakuju, ima pa častni konzulat, tako da verjetno gremo tudi tja. In pa seveda cel kup intervjujev, promocij, skladbo Verjamem, predvidevam, bo zapela večkrat na različnih nacionalnih predstavitvah držav. Se zgodi, da tu pa tam kakšna država pripravi svoj večer, sicer tega je zdaj iz leta v leto manj. Tako da ja, pestro bo, dnevi bodo minevali takole. Ste se že odločili, ali bo Eva pesem zapela v slovenskem ali angleškem jeziku? To je zdaj tisto, o čemer se pogovarjamo v tem trenutku. Pogovarjamo se z avtorsko ekipo, z Vladimirjem Grajčem, ki je avtor skladbe oziroma priredbe. Mi bomo pripravili obe različici in se na to odločili v pogovoru z njo, kaj se bolje sliši oziroma pri čemer bomo vztrajali. Ne gremo za vsako ceno v en ali drugi jezik, tako da puščamo te stvari še odprte. Je pa res, da bo Eva v tem času, ko bo v Beogradu poznela še, katere verzije še? Rusko? Rusko? Ja, če ne veš, no, zdaj veš. Opaj, zdaj vem. Skratka, imamo še ene take ideje, kaj še narediti, ampak odločali se bomo med slovensko in angleško različico. Morda se vrnemo k skladbi, zmagovalni skladbi, za katero je glasovalo več kot 28.000 gledalcev. Pa me vseeno zanima, vsako leto se omenjajo, ne vem, razno razne špekulacije, govorice, kako je vse skupaj nameščeno, pa vendarle se potem na koncu izkaže, da le temu ni tako, a ne, da so tole neki urbane legende, da tako rečem, in brezvezni trači. Morda oba malce pokomentirata.
Andrej. Eva, ne vem, če tukaj ima kaj dodati. Jaz pa lahko seveda v našem imenu povem, da je zadeva potekala regularno od začetka do konca. Dejstvo je, da Ema je kost za glodanje. Vedno bila, vedno bo. Nikoli ne moreš ustreči vsem, to je jasno. In nikoli ne moreš biti zmagovalec za vse. Jaz pravim, da je prav, da imajo ljudje svoje mnenje in da ga povedo na glas. Če se le podpišejo z imenom in priimkom, potem še toliko bolje. Je pa veliko razmišljanj in ugibanj. Mi smo zadovoljni z izborom in imamo odličen glas. Ja, in, in pevko, ki je pri svojih letih res pripravljena za to garati. In jaz mislim, da je to začetek in popotnica za našo pot v daljni Azerbajdžan. Eva, morda še vprašanje, lahko rečemo torej od oktobra do zdaj, marca si zaslovela, kako se spopadaš slavo vsakodnevno? Rekla na začetku, recimo, ko se to vse skup začelo, meni je bilo tisto malo neobičajno, pa prijem na ulico, pa tak, mislim, malo kažejo na te, pa se ti zdi, da se obračajo, pa mi je malo še tako bilo, no. A ja, to me zdaj cela Slovenija pozna, mislim, tega še nisem nekako dojela, no. Ampak zdaj nekako prehajam v to in mi postaja to kot neka, neka pozitivna stran te slave in meni je to pač fajno, ko je predvsem pa ma, ta mlajša generacija, ko pride tebe pa te prosi za avtogram, ampak to je res tisto pocukrano, no, in ko vidiš, da te srca ima radi in da ti privoščijo in to je taka pozitivna ta stran tega. Kaj ti pričakuješ od Eurosonga? Pričakujem kakšno vrstitev, no? Prvo bom rekla, da pričakujem tako največjo izkušnjo v mojem življenju in glede uvrstitve pa tako, no, bomo videli, čist. Se prepuščamo toku in kar bo pač bo, ne. To pa bo definitivno zaznamovalo moje življenje in to je to. Nekje sem prebrala, da je tudi Maja Kevc navijala zate, da si bila njena favoritinja. Ti je morda, glede na to, da je tudi sama bila tako mlada, lansko leto dala kakšen nasvet iz prve roke? Ja, Maja mi je kar veliko svetovala, tudi glede Eurosonga in vseh teh pritiskov in vsega tega, kaj se okrog tega dogaja. In sem nji res ful hvaležna, ker več zveš, več veš. Ne? In potem si nekako od vsakega človeka, ko nekaj več zveš, si lahko ustvariš neko sam, neko mnenje in potem veš, po čem se ravnati in vse to. Tako da, to je fajn. Andrej, glede na to, da že zelo dobro poznaš Eurosong, je težko napovedati najbrž našo uvrstitev oziroma kakšni so trendi letos, kako bodo gledalci glasovali. Je kakšen, ne vem, recept za to, da bi recimo približno uganjili? Ne. Recepta ni in tudi, če bi me zdaj vprašala, če je koncept izbire letošnje evrovizijske predstavnice pravi, ti lahko odgovorim, ne vem. To bomo videli 24. maja v Bakuju, ko bo ona zapela. Seveda vsi stremimo k pravemu cilju in v receptih in vzorcih in trendih pa mislim, da je težko govoriti, ker jih Evrovizija nikoli ni posebej ustvarjala. Veliko sklad se, razen seveda tistih zmagovalnih, že v ponedeljek, torek pozabi, življenje teče naprej. Ali morda veš, kdo je lani pel za Slovaško? Skratka, govorimo o tem, da je to en pač tak sicer panevropski dogodek, ki je enkrat na leto zbobna nakup 125 milijonov gledalcev, kar je res neverjetno. Ampak kasneje pa zelo hitro tudi odide. Ne? Tako da jaz njej napovedujem, to bom zdaj danes prvič povedal, finale, ker sem prepričan, da si ga zasluži in tako kot je lani, tistih, mislim, da 18 strokovnih komisij opazilo kvaliteto v glasu in nastopu. Verjamem, da ima ona prav tako vse to v sebi. Glede na to, da odločajo v 50% strokovne komisije in 50% gledalci z daljinskim telefonskim glasovanjem, sem prepričan, da ji bo to uspelo. To je za korajžo. Ko si omenil število gledalcev, ki to gledajo, je kar malce prebledela. Ja. Eva, zdaj se pa privoščimo. Pripravljeni imamo videospot. Drugo vrščeni sta bili dvojčici Prusniki in glede na to, da jih ni nocoj z nami, predlagam, da si pogledamo njun videospot, oziroma ni videospot, posnetek iz oddaje, tako iz oddaje, za katerega tudi pravijo, da bo postal, če že ni pravi hit, Koničiva in dvojčici Prusnik.
konnichiwa, asi, asa, asi konnichiwa, konnichiwa, ha, konnichiwa, asi, asa, asi konnichiwa, asi, asa, asi konnichiwa, asi, asa, asi konnichiwa, konnichiwa, ha, konnichiwa. If you tell daddy, that we were on tally, he will break your bones. Life is too short, folks. We do what we do, and we are coming after you. Don't tell Jesus Christ we were in paradise. Asi, asa, asi konnichiwa. Asi, asa, asi konnichiwa. Asi, asa, asi konnichiwa. Konnichiwa, ha, konnichiwa. Asi, asa, asi konnichiwa. Asi, asa, asi konnichiwa. Asi, asa. Konnichiwa, konnichiwa, ha! Eva in Nika in konnichiwa. Z nami še vedno Eva Boto in Andrej Hofer. Vabim vas, da nas pokličete. Nagradna igra sledi malce kasneje. Telefonski številki vidite na vaših ekranih. Zdaj pa bi morda še spregovorili, če lahko naši gledalci glasujejo. Oziroma, kolikor vem, ne smemo glasovati, ne lahko ne. Za druge. To bi bilo potem precej enostavno. Vmes še pohvale za koktajle, midva sva že poskusila. Res super, bravo Tomaž. Ja, zgodba je taka, kot pri nogometu se tudi na Evroviziji žreba in sicer iz šestih različnih posod, v katere organizator Evropska zveza radijskih in televizijskih postaj uvrsti države, ki sicer po statistiki nekako glasujejo druga za drugo. Se poznaš to medsosedsko podeljevanje točk, mi Hrvaški, Hrvaška, Bosni, Bosna, Srbi in tako naprej. Govorim seveda za našo nekdanjo skupno državo, enako velja za Skandinavce, enako velja za države na jugu, Grke, Ciprčane in tako naprej. No in potem iz vsake od teh krogel žrebajo po eno kroglico in države uvrščajo v prvi predizborni večer in v drugega. Mi smo v drugem. Kdaj bo nastopila torej Eva? 24. 24. maja v drugi polovici večera. Natančno štartno številko dobi zelo v kratkem, zelo sredi marca, ko bojo žrebali v Bakuju. No in te države, ki so z nami, in glej ga zlomka, z nami je veliko naših nekdanjih držav, Hrvaška, Bosna, Srbija, Makedonija in še seveda ostalih, 19 nas je vseh skupaj, lahko v tem večeru glasujejo. Slovenci seveda ne. Enako velja v torek in iz vsakega od predizborov se uvrsti naprej 10 držav v veliki finale. Tam pa je že velikih 5. A jih znaš naštet, katere so tiste države, ki grejo automatično v finale? To pa ne bi vedela. Nagradno vprašanje. Italija, od lani znova z nami, Velika Britanija, Nemčija, Španija in Francija. In pa država organizatorka, to je Azerbajdžan. Tako da vseh skupaj nas je 43 na tekmovanju. Jaz vidim, da mi vsi bolj površno spremljamo ta Eurosonka. Ne? Andrej, ti pa vseeno imaš res izkušnje z prve roke. Vse tri večere komentirati je tudi kar težko. Ne? Ta vloga za komentatorja je postala v zadnjih letih precej naporna, kaj ti dejansko se je treba pripraviti na 7 ur programa in pač 7 ur
komentirati tako prvi in drugi večer, ter po možnosti ne govoriti istih stvari v finalnem obračunu v soboto. Ja, tudi za izvajalce je v bistvu, če se uvrstijo v finale, zgodba kar naporna, kajti ko se uvrstiš, ni časa kaj dosti za zabavo, ker je naslednji dan že prva vaja, druga vaja, generalka, tri generalke pred živim nastopom, dve samostojni vaji, tako da je teh priprav kar nekaj, zato da se pač izvajalec tudi pri 16 letih v redu počuti in da je samozavesten, kajti na vse zadnje, jaz pravim, ne glede na to, ali si Nuša Derenda, ali si Eva Boto, je prvi občutek, ko stopiš na odr, kar... Nočem vedeti. Dih je majoč, torej. Ampak vseeno, polna vznemirjena, veliko sreče ti želimo, Eva, veliko imaš energije. Najlepša, jaz sem prepričana tudi, da se boš odlično odrezala. Andrej, ti tudi, hvala. Ni ti lahko, hvala. Držimo pesti tudi zate, da boš zdržal. Hvala, hvala lepa obema in veliko sreče, ker veliko vaju še čaka, promocijskih koncertov in tako, vseeno, kje najdejo te informacije, kje bo Evo Boto mogoče videti v prihodnjih tednih? www.misijaevrovizija.si, pa tudi na spletnem socialnem omrežju nas najdete na Facebooku, ne? In tam bomo napisali vse, zdaj greva v Amsterdam in tudi v London. Konec aprila. Ne? Kar nekaj vznemirljivih informacij si slišala, če znaš oddajo, priznaj. Hvala lepa še enkrat, mi pa nadaljujemo z nagradno igro. Takole mi pa nadaljujemo z nocojšnjo nagradno igro. Vprašanje je zelo enostavno. Povejte nam, kdo je zmagovalka letošnje Eme. Nič bolj enostavnega vas ne moremo vprašati za nocoj. Tole je prvo nagradno vprašanje. Naši telefonski številki sta nič 2420 12 44 in pa nič 2420 12 50. Pokličite nas, nagrada je zelo lepa, vstopnice za Fontano. Danes podeljujemo, tako tistega Paul Van Dyka smo že odpikali in koncert je bil super. Skratka, torej, kdo nas bo zastopal letos na Eurosongu oziroma kdo je zmagovalka Eme, če ste gledali našo oddajo v celoti, nič 2420 12 44 in nekdo nas je že poklical. Dober večer. Dober večer. Kdo je z nami? Darja. Darja, pozdravljeni. Pozdravljeni. Kako ste? V redu. Ste spremljali Emo in misijo Eurovizija? Sem, ja. Ste navijali, je zmagala vaša favoritinja? Bi lahko rekla, ja. No, potem boste držali. Mi je bila všeč. Vam je bila všeč tudi pesem? Tudi. No, in kdo je bila torej favoritinja vaša in kdo je zmagovalka letošnje Eme? Eva Boto. Ja, seveda. Pravilen odgovor. Hvala lepa, da ste nas poklicali. Nagrada je vaša. Nas gledate Hvala. Sicer vsak torek. Ne, tu in tam. Tu in tam, če vas potegne kak gost zanimiv, kakor danes. Hvala Tako. Lepa, da ste nas poklicali. Nagrada Hvala je vaša in lep večer še naprej. Hvala. Takole, mi pa nadaljujemo z glasbo in sicer skupina, ki prihaja k nam naslednje na obisk, mladi, nadobudni rokeri Lombardo. Da želi se ta sedan, končaj se, vse ugasne. Da želi se ta le stran, nikam kjer, da malo objame kjer. Spremenil lahko obraz, pokazal pravi jaz, pa če prav, le za kratek čas. Si potem sam, v punci
zavisa se spusti, objame te tma. Nov dan in Lombardo, videospot, prvi videospot zelo mlade skupine Lombardo. Pevec Nec, lepo pozdravljen v naši družbi. Zelo mlada skupina, to pomeni, da ste skupaj že še zelo malo, slabi dve leti, a ne, oziroma leto pa pol, nekaj takega. Recimo temu tako, ja. Zdaj le že pripravljeni, ne, v nizkem štartu na odru, ja, tudi v živo si vas bomo privoščili. Predstavi morda Nec vašo skupino našim gledalcem, kakšno glasbo igrate? Ja, zdaj tako, smo petčlanska zasedba, igramo pop rock muziko, tako poslušljivo, lahko ušesom. Drugače pa, kaj pa vem, pač muziko, ki prihaja z naših src, duš, tako nekako, pol kukor si to zamislimo, pa pač kukor rata rada. Predvidevam, glede na to, kar si povedal in kar lahko vidimo, tudi imate svojo spletno stran in pa tudi na Facebooku, vas vaši oboževalci in bodoči oboževalci lahko najdejo. Imate najbrž kar nekaj repertoarja širšega, ne, in pa nekaj avtorskih skladb, katere recimo so tiste skladbe oziroma skupine, ki jih obožujete, s katerimi bi se lahko primerjali. Tukaj zdaj, jo, fanta, tukaj bo zdaj valjda malo smeha, ne. Tako je, v bistvu smo si ful različni med sabo. Naš kitarist je bil zaprisežen, po mojem, največji fan YouTube benda. Kitarist je, kva si že ti? Avenge, neki... Sevenfold. Jaz sem pa bolj tako, One Republic, Sunrise Avenue, pa tako naprej. Imamo avtorske skladbe, recimo, ne vem, jih delamo na nekih 10-15. Repertoar pa seveda mora biti seveda tudi tu izraven. Ja, seveda, glede na to, da se odpravljate na pravo spomladansko turnejo po vseh malih in večjih klubih po Sloveniji, lahko najbrž vaši oboževalci slišijo marsikaj, ne, od vaših? No, seveda, več tujih kot naših, zato ker na začetku sam svoje špilat je težko, ker jih še noben ne pozna, tako da treba počas pa počas. Kako je pa zdaj s tem, da se nas da videti, da se nas videti, da se nas bo videti, pa upam, da jih počim več. Pa več, ne. Tako upamo na to, no. In katere od tujih so vam najbliže, katere so, torej, publiki najbolj všeč? Od teh, ki jih izvajamo. Meni osebno je recimo Chasing Cars, poznaš? Ja. Ok. Ta je tudi publiki všeč, no. Tako. No, od Eve Boto, verjamem, najbrž ne boste, ali pa v kakšni rok izvedbi izvajali, ne? Nikoli ne reci nikoli. Evi Boto pa iskreno čestitamo imenu benda. Kje se vas bo dalo videti, torej, na tej spomladanski turneji? Zdaj, tako, karkoli bom rekel, se bom zlegal verjetno malo, ampak recimo ena dva potrjena datuma imamo, ne. Mislim, da je kaj Tuš v Kranju, Tuš, Ortebar. Super, evo. Tako, recimo. Dober začetek, ne? Nek začetek je, no. Zdaj le bomo slišali drugo pesem. Nocoj nov dan smo že videli videospot, ki pa je tudi vaš prvi videospot nasploh, ne? Ja, kakšne so bile izkušnje, kako je snemati videospot? Ja, bili smo malo živčni. Bilo je za nas prvič. Bilo je mrzlo. Mogli smo biti pomankljivo oblečeni. Prav, že kratka majca, pri minusu skoraj, tako, no. Pa snemali smo po moje do 6 zjutraj, no, tako da je bilo kar. Drugače je bilo pa zabavno, no. Spili smo tono, ne vem, teh energy drinkov, pa tako. Jaz sem mislila, da vročega čaja. To pa rockerji ne pijejo, ne, čaja. Ne, pijemo. Jaz recimo, fantje me zmeru krege, nikoli ne spiješ piva, jaz zelo malo spijem v resnici z alkohola, tako da vse poslužujem. No, tudi mi ponujemo brezalkoholne koktajle, seveda. Zdaj le, katero pesem bomo slišali? Ja, zdaj znotraj benda smo se odločili, da bomo kar zavrtela so svet, ker je bil nekako pred nekimi 3-4 leti single to, ker sem zaštartil kot solist, pa sem se pol kasneje odločil za bend. In v bistvu tudi tukaj lahko, mičkan če lahko par sekundic, navežem na to, zakaj Lombardo pravzaprav. Ta single zavrtela so svet je bil pod imenom Nec Lombardo, ne. Smo pol rekli, kaj ćemo biti zdaj, veseli ventilčki, namo, ne, pa bodo pol sam Lombardo, pa smo Lombardo.
Tako, takšna je zgodba. Hvala naj za to obrazložitev. Prosim, če se pripraviš na našem odru, mikrofon je tvoj. Bomo slišali, kako zvenite torej v živo, da se pripravimo na obisk kakšnega vašega koncerta. Da slišimo vse starejše, nove hite, svetovne, rokerske, pop-rokovske. Skratka, Eve Boto ne bo. No? Torej, privoščimo si, dragi gledalke in gledalci, Lombardo in Zavrtela sva svet. Si ti, tvoj utrip se v meni prebudi, rutino davam dost na stran, sicer spominu, da bo pokopan. Po svoje zavrtila sva ta svet, zgrabila sva dan, v lajfu treba znati je tuči fet. Za trenutek spontan, po svoje zavrtila sva ta svet. V drugo stran, v lajfu treba znati je tuči fet vsak dan. Čas nam hoče nastaviti past, malo rosti ne more nam ukrast. Dost sva živa, daleč od ljudi, meje so le v glavi, za naju jih več ni. Po svoje zavrtila sva ta svet, zgrabila sva dan, v lajfu treba znati je tuči fet. Za trenutek spontan, po svoje zavrtila sva ta svet. V drugo stran, v lajfu treba znati je tuči fet vsak dan. Svet se vrti, zdaj obstaja pa sam just in ti. Po svoje zavrtila sva svet, v lajfu treba znati je tuči vet. Po svoje zavrtila sva svet, v lajfu treba znati je tuči vet vsak dan. Po svoje zavrtila sva ta svet, zgrabila sva dan, v lajfu treba znati je tuči fet. Za trenutek spontan, po svoje zavrtila sva ta svet. V drugo stran, v lajfu treba znati je tuči fet vsak dan. Sva ta svet, zgrabila sva dan, v lajfu treba znati je tuči fet. Za trenutek spontan, po svoje zavrtila sva ta svet. V drugo stran, v lajfu treba znati je tuči fet vsak dan. Pravi radijski hit, jaz mislim, da so ga naši mnogi gledalci že veliko krat slišali na radijskih postajah. Nejc, prosim, če se nam še malce pridružiš. Torej, skupina Lombardo na pohodu in pa dober večer, Polona Pivec, odgovorna urednica naše televizije. Zanimiva družba. Polona, kako vam je bila všeč ta glasba?
Zdaj bom Nejca vprašala takoj. Nejc, v lajfu je treba znati tudi živeti. Kaj to pravzaprav pomeni? Kako ti živiš? Kako ti to razumeš? Kako jaz to razumem? V bistvu, sam sem se znašel v večjih situacijah v življenju, ne? Kaj dejansko si se navajen odrekati. Ne? In tist en moment pa bi pa imel malo zase, pa bi malo tako... malo odmislu, skrbi, pa delo, pa vse te življenjske tegobe, ki vse nas v bistvu doletevajo. Ne? Se sprostiš, tako, živiš tako, čisto tako, tako sproščeno, tako poiščeš zabavo v življenju. Evo, vidiš, to je to. V lajfu treba znati tudi živeti. Da. Čekavo besedilo je to? Uživati. V bistvu je moje besedilo, pač popeglo ga je pa še prijatelj. No, zdaj sem ti jaz malo prevzela. Ne, vse je pravilno, zanimivo vprašanje. Ja, jaz se tudi tega nisem vprašal tako, na tak način, ampak ok, veseli. No, jaz vidim, da Polona, vi kar obvladate, no, če kdaj zbolim ali kaj podobnega, da pač prevzamete tudi to vlogo. Vidim, da so me tudi mlajše generacije, no, vam teče zlahka, no. Zanimivo vprašanje. Ja, nejci je verjetno nekaj takega, mislim, da je, moji sinovi so starejši, no. Sicer pa nejc, morda pridem se poslovim od vas. Hvala lepa, da ste se pripeljali iz Ljubljane v naš studio v Maribor. Kaj počnete sicer, fantje? S čim se preživljate? Najbolj ne od glasbe. Preden bom odgovoril, na to bi se jaz rad zahvalil, da ste nas sploh povabili sem in nam je v čas, da smo se pripeljali sem. Kaj počnemo? Naš kitarist dela v, je tako v računalništvu. Basist prek študenta še malo dela, potem imamo srednješolca celo zdaj, pred maturo v bendu. Jaz delam v Hoferju. Bobnar je pa v bistvu študent, no, tako da smo taka mešana druščina. No. Redno zaposlenih pa vse do faksa pa srednje šole. Tako da bi rekli, da se res z ljubeznijo ukvarjate z glasbo, ne? V sprosti čas najbolj. Pravzaprav se res čist vsi, že od majhnega in nas to res nas veselino. No, hvala lepa, za vas bomo zagotovo še slišali. Hvala še enkrat, da ste se pripeljali torej k nam v naš studio in se nam predstavili. Ta pesem je bila spoh super, no? Super, hvala. Hvala lepa. Hvala lepa, hvala lepa. No, mi pa že čez nekaj trenutkov tudi naš program ustvarjamo že 10 let z ljubeznijo, več o tem pa že čez nekaj trenutkov. Takole, kot sem že omenila, v naši družbi naša odgovorna urednica, Polona Pivec, dober večer še enkrat. Še enkrat, ja. Ja, danes smo vas povabili nocoj predvsem zaradi 10. obletnice našega programa, ki poteka prav letos oziroma v jeseni. Letos, 10-letnica torej. Tako. 10-letnica tega nekako. V tem letu se bo odvila 10. obletnica, to bo točno 23. septembra. Ampak mi smo nekako tako rekli, vse leto bomo skušali opozarjati naše gledalce, da smo z njimi že 10 let s samostojnim programom. Posebej moram poudariti, televizija v Mariboru obstaja že 44 let, kaj ne? Ampak samostojni program pa je res samo 10 let in to je to. Česar se, bi rekla, posebej veselimo, zato ker ta televizija raste in je že v desetih letih postala najbolj gledana regionalna televizija v Sloveniji. Računamo, upamo, da bo rasla še naprej. To je to. Pripravlja se kar poseben program, ki bo tekel vse do septembra. Vrhunec je prav gotovo, če lahko tako rečem, tisto pa je kar 50. obletnica rečne popevke. Točno tako, ja. Takrat smo rekli, da bo... recesija je povsod. Zdaj le napraviti nekaj zelo velikega je seveda težko v mestu pripraviti prireditev. To bi zahtevalo velika finančna sredstva, ki jih seveda naša televizija nikoli nima. Ampak, ker je hkrati seveda prav septembra tudi festival na rečne popevke, ki ga tradicionalno dela, že začel je z njim radio Maribor, seveda zdaj pa je 10 let z njim tudi že televizija Maribor in takrat je potem tako lepo, ne, 50 in 10 skupaj in bomo nekako rekli, no pa oboje proslavljamo, to bo 28. septembra in že zdaj seveda vabim vse naše gledalce, naj pridejo, ker bo res zelo lepo, to bo v dvorani Tabor. Kdo bo voditelj, tega ne bom izdala, upam, da bomo vsi držali, tudi moji kolegi to zase, ker bo presenečenje, bo lepo, bo nekaj posebnega, bodo pesmi vseh
50-ih let, tiste, ki jih vsi naši gledalci poznajo, potem si lahko predstavljaš, kako bo to. Prava glasbena poslastica za vse generacije, točno, bi rekla. Ampak če začneva zdajle, se že zdaj začnejo nekatere aktivnosti v kinu Udarnik, kaj se pripravlja? Tole smo si pa tako zamislili. 10 filmskih večerov bomo poklonili našim gledalcem. Upam, da bodo prišli, iskreno že zdaj vabim cenjene gledalke in gledalci, pridite. Torej vsakega 10. v mesecu, vsakega 10. v mesecu ob 8. zvečer, vstop je prost, 10 filmov bo, pogovori z ustvarjalci potem in tako da. Že zdaj 10. marca pa začnemo. To soboto ob 8. zvečer, kino Udarnik, naš gost bo Franček Javk. Zavrteli bomo pa dva krajša filma njegova in sicer Dušan Senčar in pa Oče Zlate lisnice in pa Leon Štukelj, točno tako, in njegovo stoletje, tako mislim, da sta oba naslova. Ja. Z Frančkom Javkom, torej dojenom bi rekla Mariborske televizije, ki mu pripada ta čas, da bo odprl, bi rekla, to sezono ali pa to deseterico filmskih večerov televizije Maribor, se bo pogovarjal njegov kolega Marjan Šrimp. Mislim, da je to ena krasna kombinacija. Vse skupaj bo pa tako začinjeno potem z enim prijaznim klepetom, večerom, v katerem bomo si kaj rekli drug drugemu, malo poklepetali. Jaz upam, da bodo prihajali in prišli vsaj na te večere tudi nekdanji sodelavci televizije Maribor, v teh letih se jih je že precej zvrstilo, da bodo prišli pa seveda vsi tisti, ki nas spremljajo, ki spremljajo rast te televizije in ji želijo vse dobro. No, 17. aprila tudi na Otroškem bazarju se bo predstavila naša televizija. Tudi, na kak način tam? Otroški bazar bo potekal v dvorani Tabor in tam bomo mi prisotni. Televizija Maribor pa zbrav nima otroškega programa, ampak zdaj smo začeli sodelovati z Lutkovnim gledališčem Maribor in do takrat bomo posneli še eno igrico. No in 3 igrce bomo predstavili, oziroma otroci jih bodo lahko gledali, potem bomo pripravili tudi različne delavnice za njih, pa marsikaj zanimivega bo. Upam, da bodo prišli otroci iz vrtcev, tudi oni so velikokrat naši, bi rekla takole, prijazni, mi hodimo k njim največkrat snemati kake stvari, ne. Otroci so, veste, kako hvaležni objekti. Čeprav, kot pravimo, otroškega programa nimamo, ampak ena želja obstaja, tudi ta želja obstaja. Smo pa razvili, tako kot sem rekla, v tem času, v teh 10 letih, tudi že dokaj bogat dokumentarni program, čeprav tudi to ni naša prva naloga, bi rekla, ampak dokumentarni program je tisti, ki seveda vsakemu programu nekaj pomeni, ne. Zdaj pa predlagam, glede na to, da ima tudi naš program svoje zveste gledalke in gledalce in teh je kar nekaj, po raziskavah sodeč seveda, bi zdaj nagradno vprašanje za konec, če ste dobro poslušali, pa tudi sicer v naših oddajah smo se tudi pogovarjali, da bomo nekako, pustite se presenetiti od meseca aprila naprej, torej katero obletnico praznuje letos festival Narečne popevke, tudi mi se bomo spominjali teh 50 let, teh najbolj priljubljenih, če lahko tako rečem, popevk, ki so pravzaprav rasli iz generacije v generacijo, torej katero obletnico praznuje letos festival Narečne popevke, je še nocoj zadnje nagradno vprašanje, če ste dobro poslušali, ste najbrž slišali in poznate pravilni odgovor, naši telefonski številki sta se vam iz pisali, pokličite nas in odgovorite. Polona, na vprašanje ni težko, ne? Tako da mislim, da... Vprašanje, to vprašanje se pa jaz nisem vedela, da bo to vprašanje. Zdaj sem že prej povedala, upam, da so najo, da so najo gledalci poslušali. Upam, da imaš tudi zanimive nagrade za njih. Tisto, kar bodo pa verjetno, tudi to moraš povedati v tvojih oddajah, pa tudi sicer v naših oddajah, verjetno vse tja do septembra veliko krat slišali najlepše popevke, no, oziroma to. Tiste pesmi tako. Z festivala Narečnih popevk, ne, ki so zaznamovale, zdi se mi, da to sceno zelo, zelo močno. In moram reči, ko smo jih zadnjič nekako lovili skupaj, te pesmi namreč, ne, sem za marsikatero tudi sama rekla,
a tudi ta je bila na Narečni popevki. Ne? Skoraj da včasih ne moreš verjeti, koliko pesmi je pravzaprav bilo danih nekako Slovencem prav skozi ta festival. Podeljevali bomo tudi vstopnice za torej festival Narečnih popevk, ki bo pač meseca septembra. Pač spremljajte nas, z nami pa je že nekdo, ki pozna pravilni odgovor. Dobar večer. Ja, dobar večer, Marjana, pri telefonu. Dobar večer, Marjana, kako ste? V redu, vas poslušam, pa gledam. Spremljate naš program tudi sicer, vam je všeč? Je, res. Pravilen odgovor poznate? Upam, da bom 50. Seveda, pravilen odgovor, to pomeni, da ste pozorno gledali torej najin pogovor s Polono. Hvala lepa, nagrada sta dve vstopnici za Fontano, zaenkrat še nimamo vstopnic za festival Narečne popevke, vi ste pa že mislili, ne? Jaz bi rajši za Fontano sem že dobila in bi za vstopnice bi rajši. Za A, veste, kaj to je šele meseca septembra, pa vseeno. Ampak jaz mislim, da si bomo tole zapisali zdaj, če bi gospa rada vstopnice. Prosim, rajši bi imela vstopnice, prosim. Joj, gospa, ne sekirajte, vse te vstopnice pa boste dobili, pa če zdaj samo imenem povejte. Ja. No. Ja, oziroma ga pustite v režiji, tako. Ja, tako, seveda. Hvala lepa tudi vam, da tudi ste poklicali. Tudi vas, Na svidenja in lahko noč, gospa Marjana. Takole, kar nekaj je. Jaz mislim, da se ljudje zelo veselijo tega festivala Narečnih popevk. Jaz upam. Mislim tudi, da bo nekaj posebnega. Že zdaj se pogovarjamo, imamo nekako, so nam obljubili sodelovanje kolegi iz Turistične zveze, tako da bo tudi iz te plati zanimivo. Predvsem pa, kot pravim, zaradi pesmi bo cela stvar zelo zanimiva. Ne? Hvala lepa, Polona, za nocoj. Hvala lepa, da ste bili z nami in da ste nam izdali vse, kar nas čaka v prihodnjih mesecih in zagotovo se vidimo znova septembra. Hvala lepa pa tudi vam, drage naše gledalke in gledalci. Upam, da ste tudi vi uživali nocoj v naši družbi. Lep preostanek tedna vam želim in nasvidenje znova v torek. Lahko noč.